Dr. Miljan Hosta je raziskovalec zavesti, zavezan ljuboživosti. Je športni pedagog in doktor filozofije. Več kot 20 let navdihuje vse od otrok do starostnikov s svojimi programi na področju dihanja, zdravja, športa in pedagogike. V zadnjih letih pa se je posebej posvetil life coachingu s poudarkom na krepitvi celostne odpornosti. Nudi podporo visoko uspešnim posameznikom, elitnim športnikom, podjetjem in strankam z različnimi izzivi rasti ali preobrazbe oziroma tudi zdravstvenimi težavami. Je predavatelj na fakulteti za vede o zdravju pri Univerzi na Primorskem, član slovenskega coaching združenja European Mentoring and Coaching Council, World Business and Executive Coach Summit in International Breathwork Foundation. Je profesionalni član Galileo komisije, ki raziskuje in širi meje znanosti, medicine in duhovnosti. Sodeluje tudi z Family Lab inštitutom s poudarkom na vzdušju v družini, čustveni in duševni higieni ter igrivosti ter vodi skupine za očete. Razvil je tudi Playnes pedagogiko z namenom ustvarjanja pogojev za razigrano in razmigano otroštvo v 21. stoletju, ki se vse bolj uveljavlja med slovenskimi vrtci in osnovnimi šolami. Dr. Miljan Hosta si je z vztrajnim delom in uspehi na področju izvajanja Butejkove terapije dihanja prislužil ekskluzivni naziv častnega člana Buteyko Professionals International. Od leta 1999 vodi dihalnico in usposabljanja na področju integralnega dihanja. Počaščen sem, da je danes v naši družbi dr. Miljan Hosta. Pozdravljeni v novi oddaji Prebujeno srce Slovenije, z menoj krasen izjemni gost z velikimi referencami, dr. Miljan Hosta, lepo pozdravljen. Živjo. Kako kaj v teh prelomnih časih, poletje je mimo, ne? Prihaja jesen, prihaja zima, mogoče se nam bodo spet kaj zaostrili ukrepi in tako naprej. Kako lahko zdaj človeku nekako na naraven način pomagamo? Ne? Ukvarjaš se z dihanjem, integralno dihanje, celostni pristop. Kako mogoče za začetek to, da najprej narediva en uvod? Ja, jaz upam, da bo to indijansko poletje, ne? Se še malo nadaljevalo v jesen. Hvala za vabilo. Res je, gre v bistvu poletje se preveša v jesen, ne? Vsaj koledarsko. In fino je držati, če smo si poleti vzeli čas zase, ne? Da smo v bistvu se malo spočili od recimo delovnega ritma in od vseh obveznosti. Poletje je ponavadi čas dopusta. In če smo v ta odprti čas, prosti čas, ki smo ga imeli, vnesli določene navade, kjer skrbimo bolj zase, ne? In hkrati tudi počivamo, ne? Je fino v bistvu tisto, kar je bilo zdaj največ vrednega obdržati, ne? Torej, poleti si človek vzame nekaj, kar ima rad. Ne, ali je to stik z elementi narave, ne, bosonoga hoja, recimo kopanje v morju, v rekah in tako naprej, sprehodi, zračnost v gozdovo in tako naprej, stik z zemljo, tudi delo na vrtu, ne, se bo zdaj spet recimo povečalo. Jaz predlagam v bistvu, da to ohranjamo. To je tista prva stvar, kjer pravzaprav ne rabiš veliko vlagati neke nove discipline, nekih novosti v svoje navade, ampak da narediš selekcijo, katere so tiste, ki jih pa že delaš, ki jih je vredno poudarjati. In mogoče sam še na večjo frekvenco, bolj pogosto, jih zdaj v jesen ohranjaš. To bi bil en tak prvi nasvet za dobro odpornost. Tako je, to, da dejansko lahko sami poskrbimo za zdravje in dejansko ne čakamo, da že pride neka bolezen. Ne? Tako. Preventiva boljše kot kurativa, vedno. Ne? Super. Različne tehnike dihanja, ne? Kjera bi bila tista mogoče, ki bi lahko zdaj že mogoče pokazala celo za naše gledalke in gledalce, da bi lahko mogoče sami izvali doma in bi jim to pomagalo, recimo? To je vedno najtežje vprašanje, ne? Ker nabor tehnik je pravzaprav ogromen, ne? Tukaj je najbolj doma pranajama joga, ki se s tem ukvarjala, ampak vendarle obstaja kar nekaj v bistvu takih recimo sodobnih izvedb teh starodavnih, ne, dihalnih tehnik. Kar se tiče metode same, ne, se pravi, metoda je nekaj malo širšega kot sama tehnika. Jaz ponavadi začnem pri Buteykovi metodi dihanja. To je v bistvu ruski zdravnik, fiziolog postavil, ker jo je utemeljil čisto fiziološko, ne. Se pravi, na ravni kemije oziroma tega, da je naša izvorna naloga dihanja, ne, nek namen je, da celicam dovedemo čim več kisika. Oksigenacija, ja. Ne, tako, oksigenacija. In potem se celica dobro počuti, potem se tkivo dobro počuti in se človek dobro počuti, ne.
In v bistvu ta metoda predpostavlja to, da se diha v glavnem skozi nos. To je prva stvar. Tako da ne glede na to, ali človek zna kakšne tehnike ali ne, nos je dihalni organ, kjer zrak očisti, navlaži, segreje, ga sfiltrira. V jeseni, pa če bomo izpostavljeni recimo tudi raznim bakterijam, virusom in tako naprej, se v sinusih nosa izloča dušikov oksid, ki je pravzaprav strupen za vsiljivce, ki stopajo v naše telo. Se pravi, nos tudi nosna votlina kot plinska celica, ki pobije vsiljivce. In v bistvu je prvo priporočilo, dihajte čim več skozi nos in pa, če pridete v situacijo, v stresno situacijo, je iz tega ven lahko vidimo tudi dobro rešitev, povohajte. Povohajte, kakšna je situacija. In takrat človek spet skozi nos vdahne in ga že to malo pomiri, mu da dobre informacije iz okolja, v katerem se nahaja in potem zna primerno odgovoriti. No, tukaj zdaj v teh časih ne morva, mimo tega s temi maskami, vse to. Dejansko lastni CO2 lahko človek celo vdahne nazaj. Torej, kaj bi bilo recimo z tega znanstvenega vidika, mogoče pa vendarle proti utež temu, da ne bi nosili teh mask, recimo? Ja, pa bomo tudi lahko strokovno znanstveno rečemo, se en delček mogoče, lahko najdemo tudi noter nekega momenta, ki ga izkoristimo za vajo. Ker res je, da nekje so maske obvezne oziroma so primorani ljudje jih nositi, če želijo opravljati svoje dela. Se pravi, če že imate masko gor, izkoristite to za trenutek, ko manj dihate. Se pravi, da enostavno ravno zaradi maske zmanjšate tudi svoj dih, dihate skozi nos in na ta način razvijete svojo toleranco na visok CO2. Kar uporabljamo tudi pri športu, samo ne s pomočjo maske, ampak s pomočjo gibanja in zmanjšanega dihanja. Tako da v tem primeru v bistvu bi lahko rekli to pozitivno. Kar se pa tiče tega negativnega vidika, je pa dejstvo, in tudi zmerjeno, tudi sam sem izmeril, pod masko se izdihan zrak ujame. Pustimo to, da se maska navlaži in se razvijajo bakterije, plesni in tako naprej, kar ni dobro za pljuča. Bakterijske pljučnice verjetno bodo. Tako, to ti še bolj poznaš kot jaz, se pravi, gre lahko v to smer. Dejstvo je tudi, da se dvigne CO2. In vemo recimo pri ljudeh, ki imajo napade panike. Takrat je najboljš umiriti dih in dihati skozi nos, ampak če tega ne znajo ali pa ne zmorejo v tej paniki, jim rečejo, svetujejo, dihajo v vrečko. Zato, da se ta izdihan CO2 not ujame. Ker več CO2-ja v naši notranji atmosferi pomeni, da se kisik malo lažje sprošča v celice in to pomiri. In zdaj mi v bistvu pa nismo v paniki in dvigujemo CO2 ujet pod masko. In s tem na nek način malo prevaramo organizem, tudi kemoreceptorje. In ko je CO2 visok, se pravi, dihalni center da ukaz izdihaj. Ker preveč CO2 pa spet ni dobro, ker se začnemo dušiti oziroma se pol lahko organizem zakisa, da je tako po domače reči. Oziroma to je podobno, kot da v kamin naložiš drva, pržgeš, gor pa dimnik zapreš. Pa ni. In se zadimi in se v bistvu zakisa kamin. Nekako tako gre tudi v našem telesu, zato je treba dimnik odpreti. Se pravi, če dolgotrajno nosimo masko, nas organizem vodi v hiperventilacijo. Hiperventilacija je pa en sindrom, ki se potem izteče lahko v en kup enih, če trajajo pogosto, kroničnih bolezni, avtoimunih bolezni in tako naprej. Tako da, to je pa tista temna plat tega. Tako da ja, zanimivi časi so, in imamo kar precej izzivov. Kaj pa recimo, sem slišal za to tehniko dihanja Tumo, recimo ta starodavna, tudi poznaš verjetno, Wim Hof tudi dela, kaj pa misliš kaj o tem? Ja, v bistvu je zelo popularna Wim Hof tehnika in Wim Hof je sam rekel, da se je zgledoval po Tumo tehniki. To je tibetanska v bistvu tehnika dihanja, ker vemo, da tam je okolje, kjer je zelo hladno in tako naprej in so iskali načine oziroma jih je narava sama vodila v vzorce dihanja, ki grejo v telo. Zdaj, zgodba Wim Hofa je zelo zanimiva, da tukaj ne bi odpirali, ampak on je imel depresijo in v bistvu ga je to, pa dober jogi je bil, tudi ukvarjal se z jogo in ga je to enkrat pripeljal do mrzle vode in tam je pa začutil, da to ga pa poživi. Rabo je nek motiv. Sprav greš v skrajnost, da dobiš motiv. Tako da in mrzla voda, mrzli oblivi, kar je znano že iz knajpanja in drugih tehnik, spodbuja prekrvavitve, oža žile, širi žile. Vazokonstrikcija, dilatacija. To je dober trening za srce in žile, seveda, če se izvaja postopoma pa previdno. Na drugi strani pa to dihanje, ki v bistvu temelji, zdaj pri Wim Hofu, na povezanem dihanju, ki pa v bistvu spet hiperventilacija namerna,
ki povzroči alarmantno stanje v telesu. In to je spet vzburjanje. In to pravzaprav dobiš občutek, kot da ti daje energijo. Ne? In ima svoje učinke, tudi na v bistvu imunski sistem, ampak spet je tako kot pri vseh nekih zdravilih, ne, in tako naprej, doza in zakaj to jemlješ. Tako da je tudi tu treba biti previden. Jaz pozdravljam vse take tehnike, moram pa reči, da je bil posebej odličen v trženju tega. In je zavest o dihanju skokovito narasla, ko je on s tem prišel ven. Ne. Tako. Ne. In je rekel, da želi izkoreniti depresijo, ne, iz tega planeta. Ja. To je bil njegov motiv. Odlično. Tako. Super. Bova nadaljevala po kratkem predahu, tako da se vidimo čez nekaj trenutkov. Pozdravljeni v drugem delu oddaje Prebujeno srce Slovenije. Z menoj krasen gost, dr. Milan Hosta, ki ima danes s seboj tudi en poseben predmet. Milan, kakšen predmet nam lahko poveš nekaj več o tem? Ja, z veseljem. Hvala, ker mi je bilo zelo zanimivo. Ne? In sem v bistvu prav mogel razmisliti, kaj pa je moj poseben predmet, in sem videl, da po eni strani nisem nič navezan, tako simbolno, da bi do nekemu predmetu težo. Potem sem pa stopil v svojo pisarno in sem videl en kup knjig. Sem rekel, ja, nič, knjiga pa mene kar dobro določa. In sem prinesel, s police sem vzel eno, kar je včasih listam od Rudolfa Steinerja, z naslovom Filozofija, kozmologija, religija, kar me vleče v bistvu, no, da skozi te različne načine spoznavam samega sebe, svet, v katerem smo. Tako da bi lahko rekel, ja, če je kakšen predmet, pa naj bo knjiga. Super, mogoče kakšna ideja oziroma nekaj, kar se je vtisnilo v spomin iz te knjige, duh, dih, mogoče na to temo. Ja, tudi to temo je Steiner zelo dobro obdelal in zelo zanimiv. Ne? Se pravi, v smislu filozofije, ki jo naslavlja, ne? Mene tudi zanima filozofija diha na nek način. Ne? Se pravi, kakšno modrost najdemo v dihu, in vidimo, da recimo že v slovenskem jeziku, če ga naredimo tako dekonstrukcijo, imamo kar par dobrih kot noter, ne? Kako dih v bistvu prenašamo drugam. Rečemo se, vdaja dihala, a je pogovor tekel, ne, na nek način, a smo navdušili koga. Ne? Se pravi, a vdahneš dušo predmetu, tako kot umetnik, sliki, ne, kipar in tako naprej. Se pravi, ko vdahneš dušo, ne, je tako biblično rečeno, ne, Bog je vdahnil dušo skozi nosnice človeku. Ne. Je že tam povejo, nos je za dihati, ne v usta. Tako. Usta so pa za jesti, pa za govoriti, pa pomožni dihalni organ, ko si v naporu, recimo, ne. Ali pa če je nos ukvarjan, zamašen. To je ena stvar, ne, se pravi vzdušje. Ne. Lahko rečemo, je tisto, kako smo duše skupaj, vzdušje. V nemškem jeziku je to atmen, ne, dihati pa sfera, atmosfera. In vidimo, da ozračje pravzaprav mi ustvarjamo tudi, ne, ozračje med odnosi, med ljudmi, ustvarjamo svojim dihanjem, oziroma kaj s tem dihanjem dajemo v ta prostor. To je pa naša akcija in smo že potem pri telesu. Na drugi strani pa ne, kozmologija kot v bistvu, kakšen je moj položaj na tem svetu, v tem vesolju, ne, kozmosu, vesolju. In imamo spet lepo kodo, not, jaz se včasih na meditacijah s tem igram, ves olje. Kvantna juha, ves olje je že tukaj. Ljudje, skuhajte si kar, spečte si kar, kot želite. Tak življenje, ki ga želite uživati. Ne? Torej mi kreiramo. Ne? Ja, točno to. Ves olje je tle in imaš v besedi že to narejeno. Zato potem to duhovnost pripeljemo v tem smislu, da duh je tisti, ki se uduši in skozi telo sam sebi nazaj pokaže, česa je sposoben. In v bistvu je naša telesnost povratna zanka duhu, vesolju, Bogu, kvantnemu svetu. Kaj je možno? Ker na tej duhovni ravni je pač vse možno. Ampak nič pa še ni, ker je vse v potencialu. Taka superpozicija. Tako kvantna superpozicija. In mi je v bistvu ta linija, ne, duh, duša, dih, mene vedno vodi. Ne? In če tako postavimo na telo, ne, mentalni svet, svet idej, vrednote, srce, duša, ne, in potem intuicija, drobovje, energija, ne, ta vitalizem. In vidimo, kako se v globalnem kaže tudi čisto na lokalnem. Super, zanimivo. Torej ta dih enosti bi lahko rekli, ne, z izvorno energijo in z mati zemljo in smo povezani v srcu. In kdaj ti zmanjka diha v življenju? Če nisi povezan. Ker polje duha je neskončno. In to se nam danes dogaja, ne? Jaz vidim, pač tako spremljam tudi situacijo, ki je točno to. Ko človek svojo zavestjo začne kreirati nek svoj svet, se pravi ta egotrip, ki ni več priklopljen, ki je najemna energije, ki jo posveča nečemu večjemu, svetemu, potem ta stvar slej ko prej izveni, se zapelje v slepo ulico in se razgradi. In tako enostavno zdaj tudi vidimo pred nami v bistvu en svet,
v katerega nas sicer eni porivajo, ampak vidimo, da v bistvu, če ga hočejo vzdrževati, morajo biti zelo nasilni. Ravno zato, ker ne črpajo iz neskončnega polja, ampak iz nekega svojega majhnega polja zavesti osebne. Ki ne želijo zdaj ločiti, v bistvu razdvojiti, so v bistvu izgubili stik z verom. Točno to. In dejansko pač svojo neko vsiljujejo neke svoje manipulacije zaradi svojih interesov in tako naprej. Tako. Okay, torej, kako se zdaj povezati, mogoče kakšna ideja, nasvet, kako pomagati ljudem v teh težkih časih, ko vemo, veliko je depresij, veliko je anksioznosti, veliko je težkih stanj, bolezni, vsega tega. Kako zdaj pomagati ljudem, da si lahko tudi sami še dodatno pomagajo? Prva stvar pri v bistvu življenju se mi zdi, da eno je, da povohamo, se pravi, da sprejmemo. Ker voh je v bistvu tako čutilo zelo intimno, zelo osebno. In direktno pele informacije v limbični sistem, kjer gre tudi za spomin, čustva in tako naprej, brez filtrov na nek način. Zato je tako osebno. Če jaz nekoga vprašam, kako ti diši tvoj posel, težko poveš, kako. Če pa rečem, kako pa zgleda produkt ali pa vdaja, pa takole, pokažeš in bomo približno vsi vedeli. Prva stvar, ki je, tudi moj nasvet, ki ga dajem ljudem, radikalno sprejmi realnost, kakršno vidiš. Ampak moraš vedeti, da ta resničnost je res nična, je samo tvoja. In je boljše sprejmi to resničnost kot tvoja, v mojem svetu je to res, kaj pa je prav, kaj pa je pravilno in pravično. In ko radikalno sprejmeš to, moraš pogledati, kaj obstaja, kje imam noge na tleh. Ali tudi depresija, ja, depresiven sem. Depresija ni nič slabega. To je skrajna meja pravzaprav. To samo pomeni, da ni pritiska. Da nimaš motiva hoditi v eno smer in se moraš vprašati, zakaj ga nimam. Se očitno tam ni udobno okolje zame, pa se obrneš in pogledaš okoli in vidiš, tam pa je nekaj zame, mi pa diši. Tako da vedno imaš nekaj pod nogami in to je treba najti. Recimo tudi, kar rečemo, tema je, depresiven človek, ranljiv, žalosten, se utaplja v žalosti. Tema pomeni odsotnost svetlobe. Kdaj pa svetlobe ni? Če nimaš ti predmete, od katerega se odbija svetloba. Se pravi, če si nekje izgubljen v temi, če tavaš, zapri oči in poglej, pravzaprav, kje so trdna tla pod mano. Se pravi, to tretje oko postane prvo na nek način, ki je notranje. To so moje vrednote oziroma kaj je prav, kaj jaz čutim. Kaj si želim živeti. Tako. Najprej mogoče, tudi kaj čutim, ker to so trdna tla pod nogami. To zaenkrat je res. In na podlagi tega se odrineš naprej in navzgor, se povežeš z ljudmi in potem greš spet s tokom naprej. Dejansko imaš ta nek balans potem v življenju. Ta harmonija med umom, srcem je zelo pomembna. Tako. In se ne umikaš temi, ker ravno zato veš, kje je svetloba. Tisto, čemur se opiramo, raste. In to jačamo, to krepimo, ker dovajamo upor, energijo upora. Točno to. Torej, sprejeti tisto, kar je. Tako. In potem nekako boš srečen, so rekli čas. Ja. Ja, super. Veliko si tudi potoval po tujini, si tudi član Galilejeve komisije, ki dejansko raziskuje, širi meje znanosti, medicine, duhovnosti. Mogoče kakšna izkušnja iz tega področja še? Tu v tej komisiji v bistvu sem zaenkrat še bolj tak oddaljeni član. Spremljam, recimo zanimivo, tukaj zdaj se dogajajo raziskave, ki so šle iz sveta psihologije bolj, kot ta Jungova globoka psihologija, ker zdaj že fiziki to dokazujejo. To se meni zdi, tako. Fino, recimo morfogenetsko polje in tako naprej, panpsihizem. To so teme, ki so zelo zanimive in potrebne, da jih odpremo. Sicer pa recimo izkušnja iz tujine, 2 leti sem delal v Turčiji na enem velikem evropskem projektu med Kurdi na jugovzhodu Turčije, druga kultura. In ravno, par dni nazaj sem bil na eni delavnici, kjer sem pač bil predstavljen tajnici, da me je sprejela in ponudim roko in je pač ni dala. Zaradi situacije, kakršna je. In eno je bilo, da meni je bilo čudno, kako to, da navade, nisem sprejel teh novih navad, ampak spoštujem. Na drugi strani se pa spomnim, ker se mi to zgodilo zaradi narodnosti ravno v Turčiji, ko smo imeli neke socialne igre in smo v bistvu učitelje povabili in učiteljice in se predstavim in pač ženska umakne roke oziroma je ne da. Odrasla ženska, ker je pač kultura taka. In sem se v bistvu takrat ugriznil jezik, sem rekel, Milan, pozoren bod, spoštuj lokalne navade.
Ampak zdaj vidim, da so pravzaprav na nekaj podobnega smo prišli že tu, kako nas ideologija lahko tudi tujuje med sabo. Tako ne, in zdaj te izolacije, ki so bile, ne, pa distance, pa vse to, ne, to dejansko vpliva, ne. Zelo, tako zelo subtilno, počasi, ampak vztrajno, ne. Tako ne, in ljudje lezejo v neka stanja, ne, dejansko psihična, ki niso najbolj zdrava. Osnovna potreba, niti ne potreba, značilnost živega bitja je povezanost. In ko ti v bistvu režeš povezanost, ko v bistvu razkrajaš to skupnostno tkivo, ni fajn. To je razkroj tkiva. Tako ne, in dejansko potem v družbi naredimo dejansko disbalans, ne. In to na dolgi rok seveda ni dobro, ne, in nas odtujuje in nas razdvaja. Ja, ampak hkrati, ker se to dogaja, znamo pa to toliko bolj vrednotiti. In temu dajemo večji poudarek in vrednost, in na drugi strani vidimo, da je tudi lepši, topel človeški svet. Tako ne, in ljudje so se začeli še bolj povezovati zaradi tega. Točno to. In skupaj dvigamo vibracijo in je to ljudi nekako prebudilo. To je pa ta višji namen, v ozadju vsega tega, sprem božanski namen. V tem smislu mene ni strah situacije, v kateri smo, jo sprejmem, ni mi všeč, ampak z distance pogledano je pa potrebna. Tako kot greš sam recimo skozi kakšno travmatično izkušnjo, ko jo ozavestiš, je boleče, se zjokaš in tako naprej. 2 dni ne veš, kaj bi sam sabo. Pa to, ko integriraš to, postaneš pa močnejši. In točno to se nam zdaj dogaja kolektivno. Prihajajo ven informacije, ki smo si zatiskali oči. Tako kot zdravnik, ki da diagnozo, se človek za glavo prime. Ampak slabe navade so te pripeljale do sem. In enako je kolektivno. Tako ne, zdaj smo na prehodu. Točno to. Kaj bomo naredili, pa odvisno od nas. Tako. Super. Samo od nas. Tako, bomo nadaljevala po kratkem predahu, tako da se vidimo čez nekaj trenutkov. Pozdravljeni še v zadnjem, 3. delu oddaje Prebujeno srce Slovenije. Z menoj krasen gost, dr. Milan Hosta, ki je po svoji osnovni izobrazbi profesor športne vzgoje. Milan, delaš tudi športniki, a ne? Kakšna izkušnja mogoče z tega področja, tudi z določenimi znanimi športniki delaš, oziroma si delal, mogoče nam lahko poveš kaj več o tem? To je bila moja v bistvu študijska ljubezen, fakulteta za šport, tudi 8 let sem delal potem na fakulteti. Prakse same učiteljske imam pa 3 mesece, ampak sem takrat videl, da imam še druge ambicije, oziroma da bi malo drugače neke stvari želel izživeti, in sem šel potem na akademijo naprej študirati. Sicer pa res je, jaz v bistvu en zelo velik projekt sva delali z Markom Balohom. To je v bistvu ultrakolesar Marko. In sva osveščala glede astme, ker on kot astmatik je bil tudi tako včasih, so rekli, naj športa rajš ne, ker veliko astmatikov ima težave ob naporu. Tudi sam si imel astmo, tako, pa tudi si sam pozdravil. Ja, in to pri meni je menila tako s puberteto in z nekim na novo postavljenim v bistvu odnosom do situacije, kakršna je osebna. In smo potem dosti promovirali tudi to, tudi za Lenko Dovžan in tako naprej. Tako da smo kar premaknili nekaj stvari v tej smeri, da vsak človek ima potrebo po gibanju, ne glede na bolezen, omejitve in tako naprej, ampak mu je treba prilagoditi. Zdaj pa v bistvu svetujem parim športnikom, predvsem tekačicam tudi, kar se tiče dihanja, ker se vidi, da pri mnogih športih športniki ne znajo dobro izkoristiti moči diha. To pomeni, da ko v bistvu niso aktivni, morajo dih zmanjšati in vedeti, kateri dih uporabljati, kdaj na nek način. In teh rezerv je še dosti, sploh na dolgi rok. Tako da pri vzdržljivostnih športih se to na nek način najhitrejše lahko pozna. To je ena stvar, sam pa v bistvu tudi kot športni pedagog potem svetujem pri coachingih razne telesne tehnike. Meni je to bliže. Šport je super, tudi v igrivem smislu. Šport ponuja igrišče in pravila igre in potem neka sredstva, da te začarajo not v svet igre. Kar je zelo lepo, ampak jaz ga vidim bolj tako igrivo. In hkrati tudi skozi etiko v tem, da zame je moralni cilj športne igre, tekme, je pravzaprav sladka napetost nepredvidljivosti rezultata. Dramo je treba ustvariti. Tudi v rekreaciji. Če je nekdo premočen, pa nekdo prešibek, ni čara. Enako je sicer v športu. In hkrati, da jaz ti bom tako dober nasprotnik, da bom iz tebe povlekel najboljš, kar znaš. Oziroma to, kar želiš.
In ti bo tudi meni. In to je tisto, kar pomeni, da je sodelovanje prvo, potem pa lahko tekmujeva. No in danes se pozablja na sodelovanje. Ampak ljudje začnejo kar tekmovati in se v bistvu tekma spremeni v krvavi boj. In to je tisto, kar ne vejo, kje so temelji. In temelji so pri tej osnovni povezanosti. Jaz te rabim, zdaj pa postavim mrežo, pa si podajava žogo. Mi dva so še vedno eno, da sodelujejo. Tako da to se mi zdi ključno. In to je spet na nek način, kakšno vzdušje ustvarjamo. Kaj pa te različne coaching tehnike? Zdaj praviš, da razvijaš tudi eno novo metodo, mogoče še kakšna beseda na to temo? Ja, hvala. Jaz veliko delam v bistvu na temo odpornosti, te čvrste odpornosti, celovito. In v bistvu, ko sem tako sebe spremljal, jaz si moram usmisliti pravzaprav stvar, da jo sploh začnem delati. In ta smisel je na nek način vedno posvečen. In sem prišel seveda do svete geometrije. In do absolutno tistega, kar pravzaprav že vsi mantramo, do Tesle, frekvenca, vibracija, zavest in tako naprej. In do eneagrama, ki je pravzaprav desetiški sistem v krogu in v ta krog sem potem jaz z nekim navdihom številkam desetiškim, se pravi od 1 do 9 pripisov vrednosti. In ko to postaviš pred sebe in neki izziv, ki ga ima stranka, človek, in povežeš na primeren način, pač ker je noter zapisano ta geometrija med števili, te odnosi med števili, pravzaprav prebereš lahko človeka ali pa tisti izziv, ki je pred njim in kaj mora delati. Na nek način zelo enostavno, zelo vizuelno, zelo dobro za ljudi, ki morajo razumeti stvari. Pogreš pa lahko v bistvu z voljo noter in za intuicijo in tako naprej. In razvijam to in to temu jaz rečem torus. Torus je prepoznano kot eno tako zelo kompleksno geometrijsko telo, popolno geometrijsko telo, ki se samo vase zaviha na nek način in stalno kroži. Neskončno kroženje in sam sebe obnavlja in prenavlja. In zdaj, ko se gleda tudi te dognanja znanosti, na ta način deluje tudi človeško telo kot celota, tudi s svojim elektromagnetnim poljem. Tudi srce ima svoje polje. To, srce ima svoje polje in tudi dognanje nova, recimo v medicini, tudi nas na fakulteti za šport so učili, srce je črpalka. V bistvu zdaj vidimo, da je srce turbina. Ne toliko črpalka. Črpalka je bolj v bistvu so prepone. Trebušna kot prva, medenične dno in tako naprej, ampak ki res črpajo na nek način poganjajo. Srce je pa turbina, ki pravzaprav zajezi v prekatu kri, poljo pa zavrtinči naprej. In na nek ta način v bistvu spet dobiš to, da znotraj je na nek način eno stalno kroženje s postenjem autofagija, se pravi, kar ne rabiš, bomo razgradili in na novo uporabili. In zunanje je pravzaprav potem samo še vdih in hrana, kar pojemo in to vnaša. In kaj z akcijo pol dajemo v ta svet. Tako da imam ambicijo v bistvu to postaviti in dati sebe na tak način svetu. Tako, da dejansko se te nova znanja zdaj znanstvena odkritja povezujejo s starodavnimi duhovnimi modrostmi. Točno to. Zdaj smo tukaj, na tem prehodu. Dejansko tudi predaval si na 100. obletnici britanskega olimpizma v Londonu, mogoče kakšne izkušnje še na tem področju? Ja, to je bil en del moje kariere, v bistvu sem tudi v doktorski nalogi obravnaval olimpizem kot idejo, tudi etiko, ki je zadaj. To je zelo zanimiva tema, olimpijsko gibanje, komite, ki je inštitucija, kot neka religija, cerkev, religija. V bistvu ima kot inštitucijo potem cerkve, ki so neki v bistvu templi, kjer se to dogaja. In ko gledaš olimpijsko gibanje, je to podobna stvar. In je tudi pravzaprav vodena na ta način. Bil sem vabljen na to 100. obletnico britanskega olimpizma, v bistvu eden od 3 mladih perspektivnih akademikov z eno zelo zanimivo temo in sem jo zaključil s tem, da na nek način vsak imperij se kopa v krvi. In dejansko vidimo, da to je res. In tudi zato sem malo distance do tega vzel, mi je pa blizu, ker tudi olimpizem nagovarja pravzaprav telesnost in tudi duha in človeško voljo. In to se mi zdi, da je vredno ohranjati. Je pa danes res, da se je izvedel pravzaprav bolj v rimsko spektakelsko gladiatorstvo in ne kaže več tega duha. Tako malo je izgubil tisti čar na boj. To je tisto. Se pravi, kot ideja
še vedno stoji in tako naprej, ker jo črpamo še iz prejšnjih obdobij, iz antike in tako naprej. Kaj se je pa zmaterializiralo, je pa tukaj že vidimo, da malo pravzaprav že zastarelo, ne, in je treba zadevo malo obnoviti. In tukaj sem jaz bolj pristaš tega bolj somatike, telesnih tehnik, ljudskih iger, prizemljenih stvari. Tako. Kako se sam v bistvu prizemljuješ, ne? Čist fizično, z bosonogą hojo. To je prva stvar. Najboljš, ne? Ja, razelektri, pomiri in tako naprej. Ja, tako. Običajno vsak teden se grem skopati, meni najbližje Podpeško jezero pri Ljubljani, skozi celo leto. Oziroma še najmanj poleti. Meni se zdaj začne kopalna sezona. Absolutno imam vsakega vozem vsak dan na sprehod, po barjanskih nivah, poteh. To so ene stvari, potem tudi z dihom. Dih je pa tisto, ki v bistvu hkrati prizemljuje in na nek način tudi dviguje. Ne? Dviguje zavest, tako da vrtiček imam, sem si letos umislil, vidim, da rabim še kar nekaj znanja, koliko sem utojen pravzaprav tega bil. Ne? In je to tudi način prizemljitve. Ne? In pol, če imaš vrtiček, se že bolj zavestno sprašujem, kaj pa jem. Ker prej ni problem, greš v trgovino in je to tako, neka navada, ne, zavedno. Ne. Zdaj pa je to veliko bolj prisotno, ta zavest. Torej, zavestno živeti, življenje se ustvarjati. Čim bolj. Čim bolj, ne. Sodeloval si tudi na svetovni turneji Stand Strong Nika Vujčiča, ne. Tudi jaz ga poznam, je zelo velik navdih, ne. Gospod brez rok, brez nog, navdihuje ljudi, ne. Izjemen je. Totalen motivator, kakšna mogoče izkušnja? Izjemen je Nik, ja, takrat so me povabili še tudi v okviru ministrstva, da sodelujem zraven pri tej kampanji, ker sem delal tudi v bistvu ogromno na temo fair playa in diskriminacije v športu. In recimo, kaj je bilo zanimivega takrat, to nastopati pred celo dvorano, ne? Več tisoč ljudi, eminentnih gostov, študentov, dijakov in tako naprej. In mi je bilo zelo zanimivo videti, pred mano je bil Zlatko, ne, glasbenik, kako on to sproščeno gor skoči. Jaz pa pridem z neko idejo, da bom zdaj pametno nagovoril publiko in kako je meni, prav opazoval sem se, kako srce nabija, kako moraš upravičiti sebe pred drugim. Tako sem rekel, Milan, kaj ti učiš? Sprosti se, daj kar imaš. Dihaj. Tako, dihaj, ne. In v bistvu sem bil tako navdihnen tudi takrat. Sem spremenil pravzaprav malo tisto, kar sem bil, ne, kar sem si pripravil, da bom govoril, in sem pustil, da steče skozi mene in sem zaključil ravno v trenutku, ko se je odprl. Ampak sem raje skrajšal, sem rekel, naj bo to, ampak takrat sem nazaj dobil en tak povratno informacijo z lahkoto. Z lahkoto in tudi to danes mi je v zabavo, z lahkoto razigrano in z veseljem vidim, da je, ko se na nek način sprostiš, ko si povezan, imaš vir. Lahko pa utihneš, ko je tega pač konec. Ne? Tako, ne. Smo samo kanal za to brezmejno inteligenco. Ne? Super. Čas se nam na žalost izteka, mogoče samo zaključna misel, stavek za naše gledalke in gledalce za recimo ta čas. Ena misel oziroma ena beseda, ljuboživost, je tisto, kar mene vodi in če tudi pri vas dobro odzvanja, pejte za tem. Super, odlično. Hvala. Milan, hvala, da si bil danes moj gost, bilo mi je v čast, moj poklon za vse, kar delaš in verjamem, da se še srečava. Dejan, hvala za vabilo, tudi tebi čestitke za vse. Hvala. Hvala tudi vam, drage gledalke in gledalci, da ste bili nocoj z nami. Ja, ljuboživost, ljubimo življenje, živimo sebe in bodimo srečni. Hvala, ker ste.